Papež je pri splošni audienci govoril o svojem potovanju v Afriko, kjer je obiskal Kenijo, Ugando in Srednjeafriško republiko. Ob tem se je zahvalil številnim misionarjem, ki vse življenje darujejo za življenje drugih, izgorevajo svoje življenje za oznanjevanje Jezusa. Kenija je po papeževih besedah država, ki predstavlja globalni izziv našega časa, varovati stvarstvo s tem, da spremenimo modele razvoja, tako da bo pravičen. Prav tako je dejal, da je različne skupine, ki jih je nagovoril v Keniji, spodbudil, naj varujejo naravna in duhovna bogatstva te države. Geslo obiska Bodite trdni v veri, ne bojte se, po njegovih besedah vsak dan živijo ponižni in preprosti ljudje. Tragično in junaško so ga živeli mladi univerze v Garisi, ki so bili 2. aprila ubiti samo zato, ker so bili kristjani. Njihova kri je seme miru in bratstva za Kenijo, Afriko in v svet, je dejal Frančišek. Obisk v Ugandi je potekal v znamenju 50. obletnice kanonizacije ugandskih mučencev in pričevanj, ki jih je navdihnil Sveti Duh, pričevanj katehistov, dobrodelnosti, mladih posvečenih. Vsa ta raznovrstna pričevanja, ki jih je spodbudil Sveti Duh, so kvas za celotno družbo, kot pričuje učinkovito delo v Ugandi v boju proti AIDS-u in sprejemanju beguncev. Tretja postaja potovanja, Srednjeafriška republika, je bila, kot je dejal papež, pravzaprav prvi njegov namen, saj si država prizadeva stopiti iz obdobja nasilja in trpljenja prebivalstva. Zato sem prav tu en teden prej želel odpreti prva sveta vrata jubileja usmiljenja kot znamenja vere in upanja za ta narod in simbolično za vse afriške narode, ki so najbolj potrebni odrešitve in tolažbe. Mlade v Evropi pa je papež Frančišek spodbudil. È il momento di pensare e chiedere al Signore che ti faccia sentire la sua volontà. To je čas, da razmislite in prosite Gospoda, da vam pokaže svojo voljo, a ne izključite, prosim, priložnosti, da bi postali misionarji in v druge dežele ponesli ljubezen, človečnost, vero. Opozoril je, da pri tem ne gre za goreče prizadevanje, da bi pridobili pripadnike drugih veroizpovedi za svojo veroizpoved. Vera se pridiga najprej s pričevanjem in potem z besedo, je poudaril papež Frančišek. La fede si predica prima con la testimonianza e poi con la parola, lentamente.